Lep športni pozdrav! 13. in krati predzadnje kolo Lige veteranov se je odvilo v torek 9. oktobra. Za vas smo pripravili krajši pregled dveh izbranih srečen. Zlatorog je slavil nad Rečičani z izidom 6-2. Zaradi dramatične končnice Lige veteranov so si Zlatorogovci vsekakor želeli visoke zmage. V zadnjem, torej 14. kolu, bi tako točka proti Kojunpobom pomenila de facto osvojitev naslova. V primeru poraza bi pa potrebovali čim večjo gol razliko, saj se jim je ekipa Aranžerjev nevarno približala. Aranžerje je v 13. kolu čakalo srečanje proti Zidanemu Mostu. Visoka zmaga v omenjenem srečanju ter naknadno v zadnjem 14. kolu proti vrhu bi jim lahko prinesla naslov, seveda pod pogojem, da se uresniči omenjeni scenarij, da Zlatorog v zadnjem kolu kloni proti Kojunpobom po možnosti s čim večjo gol diferenco. Ampak pustimo špekulacije, več o samem zaključku lige seveda v našem naslednjem prispevku. Aranžerji so tokrat slavili nad Zidanim Mostom s 6-3. Preostali izidi 13. kola so Kojunpobi Lipov List 3-2 ter športno društvo Vrh Holzpiker presenetljivo 2-1. Za tokrat je to vse, pa srečno.